Rok Panič, strelec edinega gola na današnji tekmi, zelo, zelo zahtevna tekma proti Švicarjem, ampak to smo v največji meri tudi pričakovali. Kako bi sami ocenili vse skupaj, kar se je danes dogajalo? Vsaj po mojem ste začeli izjemno dobro. Izjemno, ja. Dali smo prvi gol, tako da vodstvo 1-0. To je zmeraj kar fajs pomemben, ampak Švicari izgleda, da so sploh po teh zmagah nad Čeham, Švedam, imajo svojo samozavest in izgledajo kakor, da jih ni nič na kolena spravili ta gol in oni so še zmeraj igrali, v bistvu stopnjevali igro in bili so zelo, zelo agresivni. Veliko več so drsali kakor mi. Mi smo pač začeli delati pol faule, ker nismo dohajali teh igralcev in oni pa s powerplayu pač zadevali gole. Ampak z roba igrišča je vsaj do izenačenja delovalo, da se da igrati z njimi. Sami sedaj pravite, da je bilo na ledeni ploski precej bolj zares, da ne rečem, da ste zaostajali za pol korak. Se je mogoče, da na začetku res ne, ampak kakor se neko, oni so stopnjevali v bistvu iz minute v minuto, tako da mogoče, da tiste 10. minute, 15. prve tretjine je bilo še vse izgledal mogoče čist, mislim, vse je bilo tudi kar dost v redu. Oni niso imeli nekih velikih šans, čeprav se je pa videli, da so kar dost nadrsani, agresivni, beki pomagajo napadalcem iz prehoda iz obrambne v napadalno tretjino in se pravim, pol so podali še tiste tri gole v prvi tretjini, pa mislim, da so imeli res visoko samozavest, dovolili so si razne stvari, mogoče se jih ne vem, ne bi dovolili, ampak potem so pa tudi velikrat forček izvedali in tist nam je pa delal velike probleme. No. Je pa njihov selektor dejal, da že pri 1:0 ste imeli dve zares lepi priložnosti, da bi se takrat pa morda lahko vse skupaj obrnilo v drugo smer. Bi bilo to dovolj? Seveda, če? To je zdaj težko reči, če bi bilo dost, ampak je pa res, da smo 1:0 vodili, da smo imeli dve, tri lepe šanse in zdaj, se pravim, zdaj težko reči, da bi bila drugačna tekma ali ne bi, kako bi oni zareagirali na to, ampak nažalost spet tistih velikih šans nismo dali in ostal je samo 1:0, pa z teh faulov 3:1 pa in tako naprej. No, pa. Ne glede na izid, bi lahko rekli, da danes enostavno so Švicari toliko boljši, kot so boljši. Boljši, bili so v bistvu, so bili res, men so igrali pa delovali, igrali so super, delovali pa zelo samozavestno in sploh pol, ki je bil rezultat, enkrat že malo višji, se je videl, da uživajo, res uživajo v igri. Probali so tudi kakšne podaje, ki so bile malo riskantne, ampak ti smo v trenutku so zgleda tako verjeli, da jim je tudi to ratvali in nas pa samo še bolj spravljali na kolena. Tako da. Za enkrat, če te štiri tekme pogledamo, najboljši nasprotnik. V glavah pa vas, oziroma čakajo vas še hujši nasprotniki, v glavah se bo tu potrebno pripraviti tudi za to. Zdaj smo videli, po teh treh tekmah je prišel eden zelo, zelo dober nasprotnik, težek. Dobili smo 7 golov, visok zgubili, zdaj nas pa čakajo podobni nasprotniki, kot je Švica in zdaj treba se čim prej regenerirati, naspati, spočiti glave jutri in boljš se pripraviti kot fizično in tudi psihično na naslednje, mislim ne na tri, ampak ta prvo na Čehe glejmo, no. pa ostaneta še dve, ampak se pravim, čim boljš se zdaj spočiti jutri pa gledati samo na prvo tekmo, to so Čehi in bomo videli. Dobro, opravite. Hvala.